Vi se zanimate za tote moje traktore? Ja, to je zdaj kvalitizen model. E, to je Štajer. Štajer? Samo ti povem naprej, 50 jurjev je cena, ne, več čo zadnja cena. Ki mi hodijo tu cele dneve, pa bi radi handlali, glej, 50 jurjev ali pa adijo. Mal dosti je, viš, ten traktor. Glej, jaz tu spomina z rompo, rodam. Veš, koliko plugov sem jaz tu gor star? Gdje me povej, kangler? Gled, če nimaš na... A ta traktor, recimo, ne, če grem jaz punil. Ja. Pa če je radar. Ja. Koliko verjetnost je, da bi na radar nabasal? Ja, če boš rik vrt spalo, te ne. A! Gled, da nam cajca zgubo, če nimaš nora, imam tam svije. Še za prodače. Pa še če pa, ja pa še če pa kupo, ja. No, tisto ni taka cena, glej, jaz zelo lepo z njimi delam, malo se jim gobec na guba in že na botok spelam. Jaz res imam tu odnos do živali, še dole lama mi je rekel. Pa tu še... Glej, zmenima se, ene, to za, če je onega na sredini za odohek, to te, glej, bojšek nimaš. Čekaj, a tu je drugač dober futeran, dobro, da niso tašne pa mi je noter. Ne, pa glej, to je avtohtona mariborska sorta. Ne? Samo pri nas, pri meni, vzrajeno. Vsi so pri koriti. A beže, se prav prvo se pol korita menajo, pa svine ustajajo. Točno tako v državnem svete, čist isto. Sem postavil isto okolje, kot v državne politike tu. Je. Tu imaš 3 urje, po komadi pa moram iti. Pa se to... to s... Dobro, da, veš, kaj, vidim jaz takih kaj... vas je že bilo danes 30. Tu vse ste vsi neresni. Priješ pa dnara njaš, grem jaz. Fajn bodi. Ja, kaj da už, prodaj to traktor, da... Ma grem, če sem ti rekel, da grem v državni svet. Če nijaš, če me zbozarirate celi dan, psi. Kaj še kaj pil? Na vam neč. Pol pa adijo.